Koliko meduz imamo, neke modre barve so polnute ena pri drugi. V glavnem mi zdaj odhajamo, zdaj sidro dvignemo in gremo 10 oziroma 13 mil oddaljen rif, kjer bomo sitrali in bomo danes tam pa jutri. Že začenja pihati, danes naj bi spet ful pihalo popoldne, že sred dneva, tako da moramo čim preiti. Sej ni daleč. Jutri bo pa itak še ne 15 vozlov več, tako da je fajn, da bomo na sidru, potem pa bomo verjetno nadaljevali naprej. Tlele v vodi noter, ki je neki belga, imava pa en bokobran, oziroma bojo, ker je en ful visok bumi in da se ne bi spet veriga zaplela v njega, tako da smo včeraj to namestila. Včeraj se je pridružila še ena jadrnica, po moje bo ta ostala, ne vem. S tem smo bili že v Suvakinu, tako da včasih v bistvu se vsi pomikamo tako naprej. Kakšna jadrnica nas prehiti, kakšna pride za nami, tako da se srečujemo ene in iste. So pa vse bolj stare, manjše jadrnice, ni več tiste, ki smo bili vajeni. Po oceanih same neke velike, nobel, dobre jadrnice. Čez tole rdeče plujemo sami neki Nemci, Francozi, se pravi neki Evropejci, Angleži z nekimi manjšimi in takimi jadrnicami. No, to je zdaj 14 vozlov, gremo v veter. Tole je pa super, ker ni valov, ne. Ko bo pa enkrat 20 vozlov, bodo pa že preveliki valovi. Tako da gremo pa lepo, da naj valovi ne zaustavljajo. Evo ga, 4,7 vozla zdajle. Glede na to, koliko je bila tudi umazana jadrnica od spodaj, koliko imamo tistih priseskov, nekaj v redu. Tako da bi podpisal do Sueza. Jutri je že 25 vozlov napovedano, se mogoče se sliši, ne vem, 10 vozlov več, kaj pa je to malenkost več. Ja, samo valovi bodo pa spet na meter popol narasli ali pa dva, kar pomeni, da se mu nabijaš v valovi in ne greš tam. Več pa takole je pa fajn, ja. Evo, lepo šibamo med 4,5-5 vozli, kakor je. Gremo direkt v veter, dejansko gremo pa nekam tja, 10 milje do tam, 11-12, ne vem. Je en rif, sicer bomo sred morja, ne bo nobenega otočka, ni nič, ampak malo je nevarno za noter iti, ker je ful plitvo, ampak ko prideš pa enkrat not je pa baje v redu. Ta je celo brala, naj bi imela eno bojo tam, mogoče se na bojo celo prveževa, ne vem. Včeraj sva šivala ta lazy back, tale rob, ki je prišit skupaj, ki drži to letvico, noč se je cel razparal. Tam na konci letvica ven pogledala, je luknja ratala, tako da smo malo popravila. Se pravi, ko prideva domov, bo treba kar nekaj popravili, bo treba vse to dol. Zdaj to par let staro, bo treba vse prešiti, zato enostavno nit ne zdrži. Čeprav naj bi bila UV odporna po vse, ampak to je 5 let pa je konc, treba prešiti. Balihu. Včasih se bližava današnjemu cilju, vse kar lepo jadrava hitro, ampak narediva enkrat več mil, kot bi direkt. Gremo tam na eno jadrnico živit sred morja, on je pred nama. V glavnem imamo še ne dobre pol ure, urca do tam, še en tek naredimo, ampak delamo dvojno pot, enostavno ne gre drugače proti vetru.
Mogoče se sliši, da do Sueza imamo sem še 700 mil, ampak če tako cikcakaš skozi veter, lahko narediš tudi, ne vem, vsaj še enkrat toliko mil, kar je pa zelo veliko. Zato pa eni potrebujejo 2 meseca, da pridejo čez Rdeče morje, tako da tole bo še kar naporno. Danes res lepo šivamo, se vidi rif tle, da ni valov in čim je mirno, so ful lepo hitra. Zdaj tukaj gremo noter, tukaj je rif, tle je ena jadrnica, ki je šla še ven, je ena precej velika, mislim, da je jadrnica, ja. V glavno, zdaj gremo v veter, sem popustil malo spustil glavno jadro dol, tako da bomo jadrali sem na Genovo, naredimo tek in potem na vhodu samo na hitro zvijem še Genovo. To je to. Končala za danes. Dejansko smo šli 12 mil daleč stran, ampak naredili smo pa, ne vem, lahko pogledam. Naredili smo pa 20 mil že. Se pravi, pa še kakšno miljo bo, se pravi, za skoraj enkrat daljšo pot, kot je zračna linija, zaradi cikcakanja v veter. Za sidro smo čist po rifu, v bistvu tam naprej eno gumijo imam spuščeno sidro, zdaj gremo pogledati, kaj so te temne lise. Mirač tole, ki smo zdaj, je že čez 20 metrov globine, tako da fajn pada. Tako grem zdaj preveriti. Sosed je tole zraven. Mislim, da bo tole kar dobro zavetje, kljub temu, da bo zdaj fajn pihalo, danes pa jutri. Tako da danes pa jutri bomo tukaj. Ja, piha že 24 vozlov, maksimum zdaj je bil že 28 pa pol vozlov, tako da smo ta prav čas prišli tlele v zavetje. Super. Zatarila sva lazy back, da ne bo napihvalo noter, da se bo veter še jačal, upam, da sidro dobro drži. Od zunaj se pa že vidi, kako se valovi penjajo, ko so beli, tako da kar piha, ampak nič za to. Važno, da drži sidro, tale greben pa itak pobere te večje valove, tako da so te manjši, ki jih pa v bistvu ne čutimo. Okno sem raje zaprl, ker drugače preveč piha čez. Pa tudi vsak dan je bolj, se mi zdi, hladno, mene je danes prav zeblo že. Natalija išče, kje so sidrišča, tale najin agent Mohamed nam je dal, ampak samo imensko, kateri rifi, pa si zdaj pač le zapisuje, pa išče po koordinate ven izpisuje, da me sploh lahko na avioniks noter vnesel, bomo lažje najdeli pa zmerali, koliko imamo do tam. Jaz pa ta čas, evo ti, še malo kavice, delam vlog, tako da izkoristimo čas maksimalno. Evo, tle je pa prišel najin sosed, John iz Balihuja, je prišel na kavico. One coffee, huh? Yes, please. Okay. Wonderful, wonderful. Thank you. How did you sleep? Good? Very good. Nice. Thank you very much. Yeah, it's nice. Yeah. After a few beers. Yeah, after a few beers, yeah. Timmy. Okay, welcome.
da smo imeli kosilo, sva jedla tuno, ki sva jo ujela Pariž. Jaz smo se pa danes potapljali na, kaj že, Village Žaka Kustoja, naravoslovca, ki je tukaj na grebenu pač nekaj časa živel. Je ta sosed rekel 3-4 mesece, je celo pod vodo skozi in je opazoval pač morsko življenje, tako da smo šli posnorklat, pač kako globoko se je dalo. Drugače je pa stena ful dol globoko, nižje dol je pa še več stvari, ampak bi bilo treba pa s potapljaško opremo, tako da pač to nismo šli. So pa tam Hammerhead, morski psi, Black, Silver, White tip, morski psi, ampak mi jih nismo videli. Veter se je malo umiril, valovi se tudi umirjajo, tako da upam, da bomo jutri lahko nadaljevali. Tale gospod tle zraven bo odplul čez v Saudovo Arabijo, zdaj prav, da je prvič in zadnjič verjetno tukaj in da pač bi rad vedel tudi še veliko stane. Pred sončnim zahodom smo pa povabljeni vsi na tisto jadrnico, tako da bomo šli malo kaj na obisk, se malo pomenimo. To je to. Jaz grem zdaj malo vodom, še trup malo ščisto, Natalija ga pa malo posnorklat, da vidi, če še kaj tazga za videti. Štartala sva naprej, gremo proti Suezu, še zmeraj naj čaka okoli 700 milj. Gremo počas, so kar valovi, v bistvu stavljajo, se ni drugega in pa se fulguncava. Glavno z nama ga je še dve jadrnici, John, ki še že do tukaj z nama, pa še dva Nemca, tako da bomo imeli malo družbe, bomo se pa sproti odločili, kam gremo. Zdaj prvo sidrišče, ki je 52 milj stran od tukaj, s to hitrostjo, ki se premikamo po polžje, to itak pomeni, pa zigzaganje pomeni to še veliko večjo pot, tako da sigurno ne bomo prišli do večera, tako da verjetno bomo mogli eno noč malo pobedeti, pa pol najdeti kakšno sidrišče, bomo videti. Čez dan bo šel veter gor, zvečer pa pade in ga je pa noč manj, zato sem jaz predlagal, da po noči plujemo naprej, ker bo veliko lažje. Bomo videli, kaj bo ta še te dva rekla. Če gremo skupaj, bolj da se skupaj držimo, če ima kdo kakšne težave, če rab nafto, karkoli, imaš nekoga blizu. Kljub temu, da so veliki valovi, mislim, veliki, da gremo v veter, da nas skozi gunca, je Natalija spekla pico, nekaj tudi morava jesti, naš tako skačeva gor dol, nič prijetno. Tako da se že 5-6 ur matramo v veter. Dejansko nikamor ne napreduješ, ker moraš dvakratno pot delati, tako da je zoprno. Smo na sredečega mora, gremo ket, tako da verjetno bomo obrnili nazaj proti obali, pa čez večer res kaj ponehal veter, še malo motor žgal, pa celo noč motoriral, vsaj nekaj mil naredimo proti severu. Drugače ne bomo do jesen prišli domov. Groza. Tam zadaj sta Nemca, pred nama je Anglež. Enostavno plujemo vsak po svoje, pač po zmožnostih. Medel so že naredila drugo krešavo glavnega jadra. Genova imamo tudi malo skrajšano. Glavno, nič kaj fajni, da bijemo v te valove. So pa še delfine dobila. V glavno piha, če dalje bolj piha, beli valovi, nabijamo noter v te valove, se gunca pa kopadič. Malo se skrajša pa že, tako da
gremo nazaj proti obali, tole preveč. Nikamor ne napreduješ. Razen tile delfini uživajo v teh valovih, ki skačejo čez njih. Vseh predalov noter, vse s polic nam je že vse dol zmetalo. Se je težko to posneti, ampak ko bi se v steno zaletela, ko v val pridemo vsake tok časa. Da nam že okno pušča, tako da zdaj gremo res proti obali. Glavno, zdaj smo ene parkrat tako v val noter letela, sem mislil, da se bo jadrnica razletela. Zabobni pa tako, ko bi en z macolo po sodu udaril. Shit, res. Takole na Jadranu, ko sem jadral v veter, je čist drugo, ko ni vala tazga. Lepo jadraš, narediš krajšavo, pa kaj, tudi veliko močnejšem vetru. Tle pa enostavno. Tudi če dobiš hitrost 5-6 vozlov, ko preletiš v ta val, je tako, ko bi se v steno skoraj zaletel, katastrofno res. Dva Nemca, ne vem, kje sta za nami, sem jih klical v Najstus, ko sta zginila, videl sem jih, kako nadaljuje tam naprej na odprto. Glavno Balihu ima tudi dosti, tako da gremo nazaj proti obali. Cel dan jadranja pa bomo 30 mil dejansko prejadrali. Mislim, naredili bomo veliko več mil, skoraj še enkrat toliko, samo ker cikcakamo, večja pot. Nimamo okej. Nadaljujeva naprej. Vse po moje se moram zdaj te valovi malo kaj umiriti. Tudi vetek popoldne sem gledal tle ob obali, ob 5 popoldne naj bi dejansko skoraj nič bilo. Upam, da se malo res valovi umirijo, samo to je težava. Včeraj že po temi sva prispela tle na tole sidrišče, tle en majhen otoček, pa ta Anglež, ki pluje z nama. Tle še en otoček od zadaj pa videti. Visoke gore v Sudanu. Noč je bila čist smerna, tle je približno 10 metrov globine, sicer nismo pogledali, kam smo sidro vrnili. Ampak zdaj pa že začenja pihati in je zdaj že 16 vozlov, se je že začel krepiti veter in tako vsak dan. Že včeraj sem predlagal, da bi po noč plul, tako da danes je plan, da smo cel dan tukaj do pozno popoldne, ene 4, 5, 4. In potem štartamo, potem se tudi valovi začnejo umirjati in plujemo celo noč in prispemo do naslednjega sidrišča, ki je 56 mil daleč stran. Pa gremo spet v zavetje, bomo pa po noč pluli. Zdaj enostavno čez dan ne gre. Včeraj je bilo spet 31 vozlov, maksimum ali še več, ki smo jo jadrala in to nabija, nama je glava bolela. Tudi ta ima večja barka, pa je rekel, pa gremo nazaj noter proti kopnem. V glavno ni, zelo težko pluješ čez dan, ker so vetrovi kar močni. So pa skozi nasprotni, tako da itak nimaš kaj drugega. Pušča nama tamle okno, zato sem dvignil že dingi, da moram popraviti, da ne bo noter nama zalivalo. Watermaker sem že tle en del pripravil, tako da danes delava še vodo. Včeraj so bila zvečer povabljena na Balihu, jadrnico, kjer smo jeli mahi pa krompir. Danes pa se bo povabila medva. Sva dala piščanca celega ven, tako da je tega veliko, tako da bo danes pri nama imel on kosilo, tako da si malo izmenjujemo. Recimo od piščanca, ki ga bomo spekli v vrečki noter, pa Natalija pol prsa stran vzela, pa bomo imela potem še za jutri, pol za med tortilje, tako da bo za 2 dni. Super. Zdaj pa najin plan, da gremo tamle na kopno.
vzameva smeti, jih skurva, drona vzamem, bom poletel, upam, da nam spet 30 vozilo pihalo, ker pa me malo strah z dronom letati, ker pridejo kakšni ful močni sunki in ga kar obrne. Tako da Belihun z nama deli tudi Starlink, medva nimava užganga, tako da imava njegov Starlink, tako da imava internet, tako da zdaj lahko vse napovedi malo posodobim. Več pa tako zgleda lepo, ful so lepi hribi tam v ozadju Sudana, ampak žal ne mora drugače videti kot takole. Mogoče zdaj še par slik naredim s fotoaparatom, malo pozamerim, to je to. V glavno, fajn je drugače tukaj, no. Ja, smo prišli na otok, odlično, brez da bi zapel. En kup ptičev, se bomo malo tle razgledali, tamle take jadrnice, popoldne pa nadaljujejo. Nekako se je treba znebiti smeti, zato so tle, nekaj razneslo, ja. Glavno, zato so tle zakurila zdaj ogenj, pa zmivko nazaj, to oglje zakopala, pa je v redu. Božko pa da smeti ležijo tukaj. Ja, najde so že dve lepi škoti, tako da tele grejo z mano, tako lepi. In ptiči se skozi derajo, pa nad nami letajo, upam, da ne bodo kaj priletelo na glavo. Drugače je pa lepo za pogledati, je kar vetrovno, tako da je prav, da smo se odločili, da danes še dan tle ostanemo, pa štartamo potem popoldne in pa po noč naprej. Hoja po Saharskem otoku. Se kar sipine. Jaz sem najde še eno školjko, tale je z mano. Moram čim več školjk prinesti domov. Škoda, ki je malo razbita, ampak v redu bo. Sem najde tudi že cele, ampak bom pa zamenil, če še kakšno najde. Predvsem pa tako lahko not v pesku zakopane razne. Ja, to je en tak, ne vem, bom vzel, pa sem pol odločil, tako bom nesel na jadrnico ali ne. Tim rad školjke, tako da za njega tole naberem. Take zanimive. Tele ptiči nas napadajo, zdaj pa z dronom let. Se kar v drona zapekuje. Se že v nas, ne? Kaj šele v dron. Je agresivno. Imaš pa lepo ozadje, veš, lepe hribe. Ful so hribi. Še malo lepša vidljivost bi mogla biti bilo. Perfektno. Jo, ko se dere. Pa Johna sem 2 dni nazaj dvignil na jambor, da je Vindex zalimal, ker smo ga ptiči na vrhu uničili. Ali ni včeraj mu prišel ptič gor, pa je otrnil zdaj. Tako da mora zdaj še enkrat. Saj sem mu rekel, da se ne splača, da jaz ne bom, dokaj ne prijem do doma. Imam tudi vse uničeno, da se gor usedajo. Pa kaj bi rad? Groza. V glavno bom doma zrihtal zamenjal, ko pridem. Zdaj nima smisla, ker nam tili ptiči vse uničijo. Evo, ogenj še zdaj gori tamle, ki smo zakurili. Tako da zdaj samo še malo bolj na kupček damo, do konca pogori, pa damo pa za zmivko zasipljamo in to je to. Odlično. Sicer se nima na tem otoku kaj užgati, tudi če bi se tole grmovje, več kot ta grmovje ne more zgor. How is it, John? Okay?
ura je 4:30 popoldne. Mi smo zapustili tam na sidrišče pri otočku, gremo ven. Takole so plitvine, pred jadrnico, se upam, da vidi. Za eno sem ga po VHF-u, te ročni grupe so bili se zaletel. Tam je pito, tam je plitvo, tle je vse plitvo. Evo, tle so čiste plitvine, ne vem, kako se vidi, ampak če na drugega se vidi, kjer so beli valovčki, tu je skoraj nula. Tu je treba paziti, še kakšna miljo, dve na odprto morje moramo priti, pa bo po redu, pa smo pa v globoki vodi. Saj upam, čeprav tem kartam in vse skupaj ni zavarje dosti. Sonce je naj bi zašlo čez točno 1 uro, zato sem ustrajal, da ob 4 gremo, da pridemo še ven iz teh plitvin, ne bi res do tam nasedel. Potem je konec, tukaj ti noben več ne pomaga. Tudi nimaš kaj jadrnice zrihtati na nič, tako da Balihu je naredil prvo krajšavo in jadra. Med grejo na motor, imamo drugo krajšavo, za kaj prve nimava. Smo se glih prej pogovarjali, kako dobiti štrik čez za prvo krajšavo. Bo nama dal eno zajlo, sem zadnjič videl, pa sem ga prosil, če bo posodil, ampak pri njemu je to malo bolj počas, kot treba več, pa se bo dal. Pa bomo pa porino zelo nastranil, bum noter, tle prišel ven, pa bom pa prilimal štrik, pa ga čez probo potegnil. Nagar najprej enkrat malo tanjšega, pa tisti, ki bo treba. Glavno, ja, vidim plitvo. Natalija tam stoji od spredaj za vsak slučaj, sicer se vidi, ne. Evo, tukaj je plitvina, tam se vse belo dela, po moje najbolj da gremo kar tle ven, zaradi tam je vse takole belo, se pravi, bi mogel biti precej gor v veter, zato bom šel verjetno kar tle direktno ven, da čim prej ven pridemo. To je to. Znači, gremo naprej. Cilj je sidrišče, ki je 56 mil, ki je oddaljeno zjutraj. Če ne bo spet vetra čez 20, tako je zjutraj, kar nadaljujemo ob obali naprej do zadnjega sidrišča v Sudanu, ki je oddaljen od tukaj nekje 70 mil zračne linije, se pravi, kakšne 80-90 imamo za prejadrati, če bi šli recimo na motor, če pa jadrali pa še več. Tako da bomo videli, koliko nam bo uspelo. V glavno, plan je čim višji gor prideti, se zasidrati čez dan, zakaj čez dan ful pihat, ko proti večeru se pa umirja. Pa bo pa 2 dni tudi manj pihalo, sem pa že rekel, da bi šli kar 2 dni skupaj v eno plul, da pridemo tam nekje sred Egipta, 267 mil od tukaj višji gor, eno prvo sidrišče možno v Egiptu, da bi se tam sidrali, pa bo nekaj dni ful vetra, pa ko bo spet priložnost nadaljujemo. Pač moramo kar ustrajati čim več, da bomo prišli do konca meseca, do Sueza, da potem prečkamo in gremo v Grčijo, po planu. Evo, pred nama spet plitvina, tako da grem zdaj tamle za avtopilot in bo dal za 10 stopinj bolj desno. Tamle je tudi plitvo, vse je polno teh plitvin. Ja, to bo pa že počas valovi od odzune, ampak se bo umirilo čez noč.